Ja, danes smo na Škucelel naslovili pismo na veleposlaništvo Bosne in Hercegovine v Ljubljani. In sicer zaradi nasilja, ki se je zgodilo ob otvoritvi prvega kvir festivala v Sarajevu minuli teden. Predvsem pa zaradi tega, ker se to nasilje še vedno nadaljuje. Namreč včeraj so verski skrajneži, ki so izvajali v bistvu nekaznovano, ker policija ni kaj dosti ukrepala, nasilje že prejšnji dni, že prejšnji teden, včeraj so pa napadli sedež oziroma pisarniške prostore udruženja KU. To je edina nevladna organizacija v Bosni, ki se ukvarja z istospolno usmerjenimi. In to so tudi organizatorji v bistvu festivala, tega kvir festivala. In zaradi tega, ker gre za nasilje, ki se kar nadaljuje, smo se pač odločili pozvati tako veleposlaništvo in Bosne in Hercegovine, kakor tudi pozvati ostale in obvestiti ostale odgovorne in pristojne, da naj pač čim prej ukrepajo.